Butalci. 3 ure hoda od pustne nedelje, leži vas, pa ji pravijo mesto. Sredi vasi teče rjava, umazana voda, a ji pravijo potok. Na obeh straneh vode stojijo lesene koče, a jim pravijo hiše. Vas se imenuje Butale. Nekoč so se Butalci skregali s pametjo, pa so zmagali Butalci, ne pamet. Bili so zelo imenitni. Če bi kdo znal brati, bi lahko prebral, da Butalci živijo že od začetka človeške zgodovine. Sčasoma so Butale postale premajhne za vse Butalce, zato so se mlajši odselili. Nekateri so se naselili ob Dravi, drugi ob Muri, nekaj pa jih je šlo celo do morja. A ostali so taki, kot so bili. Turki v Butalah. V tistih časih so Turki napadali našo deželo in kradli živino in otroke. Tudi Butalci so se ustrašili. Odločili so se, da ob cesti, ki pelje v Butale, postavijo napis: Turkom prepovedana pot. Nekdo se je oglasil: nič nas naj ne bo strah, napišimo strogo prepovedana pot. Župan ni bil usmiljen in je predlagal napis: Turkom najstrožje prepovedana pot. Toda v Butalah je svetlo le podnevi, ponoči pa je tema. Turki, ki bi prišli v vas ponoči, ne bi videli napisa. Zato so postavili na pot še čuvaja. Čuvaju so dali sulico. Sulico naj ustavi Turke. Če Turki ne bodo ubogali, naj čuvaj zbudi župana in može, da bodo prišli na pomoč. Neke noči je stražarja zavilo v trebuhu. Stopil je s poti in počepnil. Tam pa so rasle robide. Ko je hotel vstati, so se mu robide zataknile za hlače. Ustrašil se je in zakričal: Joj, Turek me drži, pomagajte, pomagajte! Župan in možje so slišali klice in so prišli na sestanek. Sklenili so, da zdaj ni časa, da bi imeli sestanek. Zbežali so v hrib. Tam so počakali, da se je zdanilo. Takrat so ugotovili, da Turki niso prišli v vas. Sklenili so, da je napis na poti dober. Napis naj ostane, robide pa je treba pokositi in požgati.
V butalah sejejo sol. Butalcem je bilo sitno, da so morali sol kupovati tako daleč. Pot stane in tudi sol ni zastonj, pa še se zgodi, da je ni, ko bi jo najbolj potreboval. Doma imajo dobro zemljo, na taki zemlji vse dobro raste. Zato so sklenili, da bodo sol gojili sami doma. Spomladi so okoli svojih hiš prekopali travo, pograbili grede in posejali sol. Potem je padal dež in je sijalo sonce. Butalci so čakali in dočakali. Zraslo je mlado zelenje, vedno bolj je bilo bujno. Butalci so se veselili žetve. Toda kar je tako lepo raslo, so bile same koprive in nič drugega. Butalci so poskušali mlado zelenje. Močno jih je opeklo po jeziku. Zadovoljni so rekli: "Ajsa, mlada sol pa že sedaj tako peče, kako bo šele slana, ko dozori?" Zgodba o veverici. Dva butalca sta v gozdu sekala drva. Veverica je skakala po deblu drevesa in opazovala butalca. Butalec zagleda veverico in vrže sekiro na tla, spleza na drevo, da bi jo ujel. Drugi butalec mu zavpije: "Če jo ujameš, jo bova spekla za malico." Veverici ni bilo nič do tega, da bi jo pojedli za malico. Skakala je z veje na vejo. Butalec jo je skoraj že ujel, a je bila veja pretanka in butalec pretežak. Veja se je zlomila. Butalec je padel na tla. Močno se je udaril, okoli ust mu je tekla kri. Veverica je ušla v gozd. Srečno pot. Butalec se je praznih rok in s krvavimi usti vrnil k tovarišu. Ta se je že veselil malice, zakuril je ogenj in pripravil palice za pečenko. Ko je zagledal moža praznih rok in krvavega okoli ust, se je močno razjezil. "Požeruh, nisi hotel deliti z mano, pa si veverico kar surovo pojedel?" In je tovariša udaril okrog ušes. Tako je bil jezen.
Butalec in Tepančan. Tepanje je Butalom sosednja vas. Butalci so od nekdaj tekmovali s Tepančani, kdo je bolj pameten. Butalec se je vračal iz vinograda. V rokah je imel košaro. Košara je bila pokrita z listjem, da se ni videlo, kaj je notri. Pa je Butalec srečal Tepančana, pozdravil ga je. Ej, Tepančan, ti si tako pameten, pa ugani, kaj nesem v košari? Če uganeš, ti dam vse breskve, kar jih je notri. In odgovori Tepančan, breskve so. Butalec se je začudil. Rekel je, če mi poveš, koliko jih je v košari, ti jih dam vseh 60. Tepančan je odgovoril, 60. Butalec se je začudil. Če mi poveš še to, kako je ime moji ženi Katri, ti dam še ženo, kar tvoja naj bo. Tepančan je odgovoril, tako neumen pa nisem, da bi vzel tvojo ženo Katro, kar obdržijo in še svojih 60 breskov.